Swing Festival je v bistvu tridnevna proslava swinga. Kaj to pomeni? To pomeni, da imamo celo vrsto dogajanja, ki vključuje delavnice mednarodnih inštruktorjev, enih najboljših na svetu v swingu, ki potekajo čez dan. In pa seveda večerne zabave, na katerih se predstavijo razne skupine, glasbene, slovenske tuje, plesne skupine, potem imamo plesno tekmovanje, gotovo imamo tudi spremne stvari, ki so vintage market, se pravi obleke, katere bojo lahko probali, kupili v starem stilu narejene, frizerski kotiček, tudi kjer bojo punce si lahko naredile staro frizuro, tako v starem stilu, tudi make-up bojo lahko tam dobile in pa seveda imeli bomo tudi fotografski kotiček, kjer bojo lahko dobili sliko, pravo, tako kot se zagre v starem stilu za spomin. Poslanstvo tega našega vintage festivala je v bistvu napihovanje, rečemo mi temu, enega takega posebnega mehurčka, ne, časovnega, znotri katerega se srečujejo ljudje, ne, ki jim je všeč ta glasba, všeč jim je ta stil, všeč jim je ta ples, se med sebojno družijo medgeneracijsko, tudi bomo rekli intersocialno, in postanejo eno, ne, spoznajo se, spoznajo prijatelje iz tujine, naučijo se plesati, imajo eno skupno stvar, ki jih veže, ne, in to je swing. In kak je pa recimo konkretno tukaj v Celju, zdaj zakaj zdaj v Celju poteka, ne, je pa to, da smo nekako želeli tudi v Celju to stvar predstaviti, ki je potekala že v Ljubljani, smo jo v Ljubljani štartali z našim društvom Vintage Swing. Zdaj pa čas tudi, da smo rekli, da pride to tudi v Celje, da tudi v Celju nekako zbudimo to kulturo, ne, ki sicer je že plesna kultura v Celju doma, ampak da pride še na nivo swinga, da se začnejo zabave, koncerti, dogajanje, ples. Skratka, tudi sam sem Celjan, ne, in mi je to zelo veselje in bi rekel po domač, da Celje začne plesati. Zagotovo lahko rečemo, ne, da se je vsa stvar začela v Ljubljani. Ne. V Ljubljani nekako nosilci te swing scene so v štartu bili študentje, ne, ki jim je pač ta glasba postala blizu, ples je bil zanimiv, seveda tukaj ni samo ples kot neka aerobika in tako naprej, ampak gre tudi za poseben stil oblačenja, recimo glasba, ene posebne vrednote so znotraj tega kroga, ne, ki jih tudi vsak sprejema, ki je tukaj. Ne. Tako da lahko rečemo, da je zelo prijetno druženje, ne. In zelo hitro najdeš tukaj prijatelj. Razširjenost je pa tako, bomo rekli, v Sloveniji, ne, zelo hitro pridobiva na prepoznavnosti in na popularnosti, tako da, bom rekel, iz leta v leto lahko rečemo je več plesalcev, več je dogajanj, več je scen. Kot smo pa rekla prej, začeli se v Ljubljani, tudi v Ljubljani je še vedno nekako največja scena. Potem se je zdaj rodila tudi v Mariboru, tudi že na Ptuju, tudi v Novem mestu se malo kaže zadeve. Vmes se je zgodilo tudi v Zagrebu, ne, ker mi nekako to vseeno sprejemamo kot eno celoto, ne, nas meje nikakor ne ločujejo, ne, smo nekako skupaj v tej sceni. In seveda, ne, zdaj se začenja tudi v Celju, ne, ker se začenjamo tudi z rednimi plesnimi tečaji, ki so prav tukaj tudi v petkih, v pol osmih, vintage swing, kjer ljudi naučimo od začetka, da se lahko pridružijo vse te karavane. Za razliko recimo od ostalih festivalov, ki potekajo po svetu, ne, moramo reči, da smo se mi odločili, da bomo dali priložnost tudi čistim začetnikom. Ponovadi se začne z srednjo težavnostno stopnjo, se pravi bolj za ljudi, ki nekako že vejo, kaj želijo oziroma kaj jih čaka. No, tukaj pa smo zadevo odprli tudi za začetnike, tako da lahko vsak pride, da malo vidi, da začuti ta feeling, ne, da se da v sceno in se spozna svega. Torej, na tem festivalu imamo stopnjo začetnike, imamo potem nadaljevane in pa napredne, ne, ki jih potem pač razvrstimo seveda tudi na osnovi audicije, ne, ki je kar zanimiva, ne, tako da se vsi, o,
katero skupino, sem pa zdaj sem že tok napredoval in naprej, a sem še tu, tako da je tudi okrog tega kar dosti zabavnih stvari. Vsekakor ne, seveda inštruktorji so mednarodni, se pravi jih imamo iz Amerike, jih imamo iz Velike Britanije, Portugalske in pa seveda tudi so že slovenski inštruktorji, ne. Tako da tudi udeležba je podobna, ne. Se pravi, lahko rečemo, da kar nekje v večini je mednarodna udeležba, seveda so zraven tudi Celjani in tega smo zelo veseli, in pa tudi seveda širša slovenska scena, tudi pri Ljubljani, Maribor, skratka, vsi se združimo na te posebne dogodke, ne, kot so festival, ne, in pridemo skupaj vse posod. Vrhunec dogajanja bo nocoj v soboto, imamo cel kup zadev, nastopila bo slovenska swing skupina Zeleni zajci, potem bomo imeli tudi plesno tekmovanje Jack and Jill, kjer se bodo lahko poskusili, ne, in tudi osvojili tako nagrado. Potem, kot smo rekli, bomo imeli vintage market, bo lahko poskusili obleke, tudi zanimive, pa razne dodatke, frizerski salon bo, potem bomo imeli fotostojnico, inštruktori se bojo tudi predstavili svojo točko, sicer je pa ples, swing DJ, tako da dogajanje sploh ne zmanjka, včasih je noče čist prekratka. Zdaj na same delavnice, se pravi, ki potekajo prek dni, imamo nekje približno okrog 80 plesalcev. Na večerjih se pa seveda število okrepi, ne, velikih pride tudi tako na zabave, le, ne, da malo pogledajo oziroma mogoče malo teče z dan, kakorkoli, ne, in potem seveda zvečer pa pridejo. Zvečer je pa že.